Ne, tega se ne da. Seveda, v medijih boste našli napovedi za 3 mesece ali pa za pol leta vnaprej, ampak verjemite mi, da za nas, za normalne uporabnike so povsem neuporabne. Seveda, če se napoved uresniči, si boste to zapomnili in boste rekli, ah, to pa je bilo pravilno, kaj mi je uspelo, ampak vedeti treba, koliko je tudi zgrešenih napovedi in neke dodane vrednosti zaenkrat še ni.